Primorci pa Štajerci oboje. Vino, ne? To pa je. To pa sigurno. Tada, tu se nijemo kaj sramovat, ne? Mislim da smo špici svetovni. Potem... I najstarejšu trtu, ne? Ja, najstarejšu trtu ja. Na svetu imamo, pa tako. Še legendo. Tako, najstarejšu legendo. Ja. Legendo trta, ajda, oziroma kurent in Slovenci, ne, ki nas postavlja že v obdobje velikega potopa. To, kar ponavadi mi poznamo kot Noetovo obdobje, oziroma ko je on zgradil tisto ladjo, pa je rešil živali in tako naprej. Ne. No, mi imamo svojo legendo, ki pravi, da so se pred tisto strašno povodnjo rešili štiri ljudje. Ja, en je bil očitno ta Noe, ne? Pa ne vem, še neki njegovi otroci, ali kaj. A mi vemo glavno, da je bil eden od teh štiri je bil pa Slovenec, to pravi naša legenda. In ta se je rešil tako, da je pred veliko povodnjo splezal na visok hrib, kjer je rasla trta in to tista naša stara, samorodna, ne, visoko v nebo. Splezal na to trto in gor na njej visel. Celotni hrib je zalila voda, on je pa na tisti trti se zibal sem in tja, dokler ga ni opazil naš starodavni, eden od naših starodavnih bogov, Kurent, oziroma pri nas na Štajerskem, sploh pa tam okrog Ptuja bi rekli Korant. Zasmilil se mu je ta možakar in je sklenil, da mu bo pomagal. To je, ampak zahteval pa je tudi nekaj od njega, da mu obljubi, da bo večno, on in njegovi potomci, da bo večno častili trto in pa ajdo. Zdaj bi rekel tako, ne, trto mi res častimo, ne. V tem ni nobenega dvoma. Ajdo smo pa malo zanemarili, ampak za zadnje čase že spet vrača nazaj. Mislim, da pridobiva na veljavi, da je vedno bolj priznana, da je tudi vedno bolj znana kot pravo živilo, kot tiste, iz ajde namreč lahko delamo takšne jedi, ki so res zdrave za naše organizme. Proti raku je, ajda, nima glutena in tako naprej, se pravi, nima alergenov v sebi. Skratka, ni to več hrana revežov, ampak je to hrana svobodnih, svojepravdnih in ponosnih ljudi. In to je to, kar mislim, da je tisto, k čemu se prizadevamo. Mi vsi skupaj, pa tudi sam s to kandidaturo za predsednika, ker mislim, da je čas za to, da nekaj spremenimo, da postavimo v spredje res tiste naše prave vrednote slovenske iz našega narodnega izročila, ki so starodavne, nikoli jih nobeno obdobje, nobena ideologija, noben čas jih nikoli ni povozen in ne more povoziti. In to je bistveno. Je pa res, da imamo mi danes žal ljudi precej, za precej, bom rekel, opranjeni možgani, kar je načrtno delo. Zato jaz govorim o genocidu ali o rodomoru, ker treba je vedeti, da genocid, rodomor ni samo ubijanje, tako kot večina zmotno misli. To je nekaj bistveno več od tega. Sama mednarodna konvencija o preprečevanju genocida ali rodomora namreč pravi, da je sestavni del rodomora tudi načrtno ustvarjanje razmer, ki vodijo v delno ali popolno uničenje naroda. To pa so, to je pa to, kar imamo mi danes. Ker če mi nimamo delovnih mest pri nas, če imamo delovna mesta, ki niso plačana dostojno, ki so nevredna človekovega življenja, ker v bistvu, če nekdo dela, da maksimum pri tem svojem delu, potem pa ne more s tem denarjem, ki ga zasluži, niti preživeti. To je sramota in to so elementi genocida. To pa mi danes imamo in zato je treba to jasno in glasno povedati, ljudem razložiti, ker tega danes žal ne vedo. Te ljudi, ki so nas pospravili v to situacijo, v to stanje, ki ga imamo, pa je treba apsolutno najprej odstraniti od vzvodov odločanja, potem pa jih tudi primerno kaznovati. Hvala Bogu, genocid ali rodomor je dejanje, ki nikoli ne postara. Nikoli. Krivci genocida, ki se delujejo pri tem, ne bodo mogli zgovarjati, ja, to pa zakopaj dejanje, ki je že zastaralo. Ne, ne bo zastaralo, nikoli ne bo zastaralo. Slej ko prej, mi bomo pripeljali to odgovornost in bomo zagovarjali za to svoje početje. To je to.
kar iskreno mislim in to govorim iz srca, zato ker sem prepričan, da je temu tako. Zdaj, jaz morate vedeti, da vsak dan hodim okrog po Sloveniji, bil sem že na Koroškem, Štajerskem, tako ali tak, v Prekmurju, na Dolenjskem, na Gorenjskem, se pravi na Krajinskem, tudi v Ljubljani, na Notranjskem. Zdaj sem zadnji dve, mislim, zadnja slovenska zgodovinska dežela je Primorska, oziroma še bolj pravilno Primorje. Danes sem na vašem koncu, na Goriškem, jutri grem v slovensko Istro, skozi sem na terenu, skozi se dobivam z ljudmi, skozi govorim ljudem, tako kot danes tukaj zdaj vam in imam res že spet zelo suha usta, tako da nadaljujemo z zdravici. Ostiare. Ostiare.